jaz včasih to primerjam z eno tako prispodobo lestve. Ne. Se mi zdi, tista najbolj temeljna stvar, ki jo vsi otroci rabijo od odraslih okrog sebe, je najprej tista temeljna ljubezen, občutek, da so sprejeti, da jih imamo radi, da jih cenimo. Ne. Naslednja stopnička ali pa naslednji klin na tej lestvi je podpora, se pravi ta občutek otroka, ki ga razvije, da pravzaprav ni nič narobe, če preizkuša stvari okrog sebe, če preizkuša svet, če poskuša kaj novega, da ni nič narobe, tudi če kdaj mu ne uspe kakšna zadeva, se pravi, da ve, da ga podpiramo, spoštujemo in v končni fazi, da se lahko tudi zanese na nas odrasle, takrat, ko rabi našo pomoč. Ne. Potem naprej, ne, se mi zdi, je pa zelo pomembna reč, pa tudi spodbuda. Ne. Otroci pravzaprav so doskrat, po naravi so naravnani tako, da seveda radi počnejo tiste stvari, ob katerih se dobro počutijo. Ne. Mi odrasli pa seveda vemo, da določene stvari se mora otrok tudi naučiti in razviti določene potencijale, ki jih ima vseb, ki jih sam seveda niti še ne more čutiti, zato pa seveda potrebuje tudi spodbudo nas odraslih, se pravi spodbudo, da ga premaknemo iz tiste cone udobja, da se kdaj loti postopi tudi stvari, ki niso mogoče prijetne, ki niso fajn, ki niso cool, niso zabavne, ampak seveda potem tudi dobiva izkušnje, da je tam lahko uspešen in potem tisto seveda, če rečem, spet smo pri tej lesti zadnji, najvišji klin, pa konc koncev tudi nekako pričakovanja, zahteve. Ne? Pomembno je seveda, da mi postavljamo tudi otroku določena pričakovanja, določene zahteve, tako kot sem rekel prej. Otroci pravzaprav nimajo še izkušen s svetom odrasli, seveda jih pa imamo in vemo, kaj so tiste stvari, ki jih otroci potrebujejo za to, da bodo lahko uspešni v življenju in včasih je potrebno to tudi od njih pričakovati in včasih tudi zahtevati. In vsem tem pravzaprav svetu teh, se pravi, sem rekel, ne, te ljubezni, sprejetosti, podpore, spodbud, pa seveda potem tudi zahtev je zelo pomembno pravzaprav, da odraščajo v enem okolju, kjer pravzaprav tudi imajo določene meje, a ne, ker pravzaprav so meje omejitve, konc koncev tudi tisto, kar pomaga otroku. Ne. Včasih se hecamo pa rečemo, da pravzaprav otroc brez mej se počutijo veliko manj svobodni, veliko manj sproščeni, kot takrat, ko pravzaprav imajo en jasen občutek, kaj je tisto, kar si lahko prvošijo in do kam lahko grejo in kje imajo to svojo svobodo. Zato se mi zdijo nekako pomembne stvari strani odraslih in skozi to, a ne, lahko res otrokom razvijamo oziroma pomagamo razviti, spodbujamo tiste življenjske veščine, ki jim bodo kasneje v življenju pomagale, se pravi nek optimizem, nek pogum, neka ustvarjalnost, neka ustrajnost, neka tudi psihološka odpornost.